ASICS Gel Trabuco 10 je takšne vrste tekaški copat, s katerim bomo z navdušenjem zavili globljo naravo na razgibane poti. Spodnja plast podplata temelji na izjemno premišljeni tehnologiji ASICS Grip, ki se svojo zmesjo gume in izrazito nazobčano obliko in usmerjenostjo čepkov skrbi za odličen oprijem tako na suhih kot mokrih podlagah. Na zunanji površini podplata, za katero je značilno zdrsavanje stopala naprej, so čepki usmerjeni naprej, medtem ko so čepki na površinah, kjer zaključujemo odriv in se nam lahko izraziteje dogaja spodrsavanje v smeri nazaj, ti usmerjeni nazaj. Sredica podplata je na notranji strani čvrščena s trdnejšo peno Duo Max, ki pomaga, da se nam stopala in gleže ne bosta prekomerno zvračala navznoter v prekomerno pronacijo. Na ta način se tudi prepreči prezgodnje pošvedranje podplata. ASICS Gel Trabuco nas s pomočjo plošče proti predrtju Rock Protection Plate ščiti pred ostrimi kamni. Sicer je pa sredica po celi dolžini z lahke in odbojne pene Flight Foam. Gel v petnem delu skrbi za blaženje pristankov na peto. Vrhnji del prednjega dela je dodatno zaščiten, sicer je zračen in dovolj prostoren tudi za nekoliko širša stopala. Opetnik je v spodnjem delu čvrst, notranjen in vrhnjem delu pa je kvalitetno oblazinjen in ne previsok, kar na prijeten način stabilizira peto. Pri obuvanju nam pride prav zanka na petnem delu. Vezalke pa bomo lahko pospravili v žepek jezika in s tem preprečili, da bi se z njim zapletli v kakšne veje. Njegove prednosti so tudi te, da so v razredu rekreativnih hribovskih tekaških copatov lahki in mehki, z eno besedo so prijetni. ASICS Gel Trabuco so narejeni s ciljem, da nam pomagajo premagovati takšne in drugačne izzive, ki jih srečamo po razgibanih stezicah. Z njimi bomo osvajali vrhove z večjim užitkom in varnejšim korakom.